Ja, vem, tale vlog zamuja skoraj en teden, ni lepo, ampak žal je pač višja sila tako nanesla, predvsem časovna stiska. Tako da naslednjič pa obljubim, da bom malo bolj točen. Ravno kar sem bil na telefonu, klical sem ljubljanskega brivca in so mi povedali, da je Beno, to je ta človek, ki me brije, na dopustu do naslednjega četrtka. Tako da je hashtag Britje norca predstavljeno vsaj za en teden in očitno bom še nekaj časa kosmat. Danes sem bil v Big Bangu in sem si kupil tale gorila pod, zato da bom lahko gor namontiral svoj GoPro. In kot nalašč je prišlo po tako cirka dveh mesecih iz Kitajske tudi en ponaredek te zadeve. To sem še kupil predvsem zaradi tega, ker je to zamuja za popizdit in zdaj imam idealno šanso, da zadeve primerjam. Pa dajmo najprej odpreti tole kitajsko zadevo pa videti, če je sploh cela. Tole je nosilc za telefon. Tole damo na stran. Ok. Ok. To je Kitajc, ki je pač karkoli že je. Pa dajmo zdaj odpreti še originalno zadevo. Ok, priznam, to sem že prej odprl, ker nisem vedel, da tisto pride. Uiii, garancija, ok. Ok. Ok, že čisto takoj lahko povem, da ta zadeva je ful bolj mehka kot ta. To je dosti bolj togo in sklepam, da bo tole dosti bolj držal kot to. Zelo zanimivo je, da sta oba nastavka zelo podobna, tudi sistem za odstranjevanje ploščice je zelo podoben, da vidimo, če ena ploščica paše, ja, celo ploščici paše ta ena na drugo. Zanimivo. Dajmo tako probati, katera je močnejša. No, mislim, da pač je zelo jasno, katera stvar je bolj toga. Tako da, glede na to, da se tole uporablja za montiranje kakšnega GoPro-ja ali pa kaj podobnega na kakšne stvari, ki so malo dlje stran od tal, bi jaz uporeč, da pač bi rajš tole uporabljal kot to. No, že pač tukaj se vidi, ne, malo pritisneš, dajmo tole dati. Ok, tle moram ful bolj pritisniti, če hočem to podrediti dol. Kitajska kopija, original, razlika v ceni je kar velika. Glede na to, koliko je tole mehko in glede na to, da se verjetno to pol z tekom uporabe še malo bolj zmehča, bi upal trditi, da pač dobiš tisto, kar plačaš. Definitivno ni toliko slabo to, kot sem pričakoval. Definitivno je pa ta stvar bistveno bolj trdna, bolj toga, bolj uporabna, tako na dolgi rok. Tako da, nič, očitno imam zdaj dva gorila poda doma, ker pač tudi ni slabo, ne. Ta druga stvar, ki jo moram danes spraviti ven iz škatle, je pa tale zadeva, ki sem jo tudi iz Big Banga dal na test. Gre pa za 360 stopinsko kamero, ne, to se zelo lepo vidi, ki ima tukaj spredje eno lečo, pa tukaj zadnje eno lečo, pa skupaj v bistvu zajema ta celotno površino okrog sebe. Najprej bomo dali to iz škatle, pa pa sledi en kratek test. Test boste lahko prebrali na Big Bangovem infoportalu. Predvsem pa mene Firbec smatra, kaj vse se da s tem narediti. Zdaj, sama embalaža je zelo tako, kako bi rekel, GoPro-jevska. GoPro kamerce so tudi podobno pakirane. Škatla sama po sebi ni v bistvu nič posebenega, ta zadnji imamo še vse papirje, ki jih rabimo. Tule na škatli piše, da zajema 360 stopinske panoramske posnetke. HQD, v bistvu je ločljivost 1920x960, ker malo odstopa od Full HD ločljivosti. To bom pol pogledal, kaj točno je fora. 4 megapiksle senzor spredi zadi. Nič cela 96 palčni zaslon. Sama velikost ga je. Vsaka odleč zajema 220 stopinj,
se pravi kot pod, ne, video pod kotom 220 stopinj. In pa ima tudi Wi-Fi, kar v bistvu sklepam, da gre za to, da se lahko poveže to s telefonom. Cool, dajmo to odpreti. Moj mega velik nožek. Sklepam, da lahko tle začnem. Ok. Malo je šumela, ne? Papirje pustimo tam, tist ga ne rabimo zaenkrat. Nice, ok, to gre stran. Mim grede, prej sem umgorila pod unboxu, ga zdaj tle uporabljam. Ja, kaj je zdaj, selotape, ok. Zdaj jaz to vem dobim, da moram tle obrezati. Krep. Okay. Kamerca. Nice. Preden si pogledamo kamero, si pogledamo, kaj, še, kaj vse je še v škatli. Še en gorila pod, en, dva, pa en še tam, zabavno. Navodila, pa kabel, to je to, kar se tiče embalaže. Navodila, da vidimo, v angleščini je odlično, cool, to ne rabimo, četrt ga ne iz principa ne. Tale stojalček je verjetno ok za to kamero, sklepam, kaj se, mogoče nekje enaka kakovost kot ta, gorila pod original je še vedno definitivno boljši. Ok, krogljena glava, cool. Nič, dajmo si reči kamerico pogledati. Ok, to je ta kamerica, ki ima spodi nosilc, ki je podoben k to, kar dobiš pri GoPro-ju zraven. Sklepam, da se zdaj to takole skupaj da. Jep. Takole. In to zgleda tako. Vidim, če je baterija polna. Ne, ni. Ravno, če moram tišati dlje časa. Nop. Ok, baterija je prazna. Tako da preden kar koli nadaljujem, bo treba najprej napolniti baterijo. Tule noter sklepam, da gre, ja, tle gre micro SD kartica, tule gre pač ta USB punilc. Kabel je super kratek, ampak ok, pač za napolniti je ok. Ni priloženega punilca, tako da pač kakršnakoli USB vtičnica bo to verjetno napolnila. In to je bolkne to, kar se te kamerce tiče. Ok, to je tale Go Extreme kamerca, ki sem jo pravkar vzel malo na sprehod po Ljubljani. Šel sem v antikvariat po eno knjigco, pa sem izkoristil šanso in vzel tole s sabo, tako da če greš na moj YouTube kanal, boš tam našel video tele kamerce. Mogoče celo mi uspe nekam tlele na video napopati link do tega. No, to je bil ta sedmi vlog, nesrečni. Če vam ni bil všeč, kliknite dislike, če vam ni bil všeč, kliknite like in se naročite. Šerite tole med prijatelji, če ti je cool, in se vidimo v osmem vlogu, ki bo v bistvu jutri.